Spoštovani gospod predsednik, tudi vlade, spoštovana predsednica Državnega zbora, cenjeni ministrice in ministri, poslanke in poslanci, bodoči župan Maribora, dragi članice in člani, prijateljice in prijatelji, ljuba ekipa. Zakaj komuniciraš z ljudmi, kot da si ena od njih? Zakaj jim poveš po pravici, celo to, ali žuraš, ali skuhaš kosilo vsak dan? Zakaj si sredi kampanje povedala, da si želiš otroka? In zakaj za vraga jim razlagaš za praktično vsak svoj glas? Saj niso vsi javno objavljeni. Zgubila boš volivce, punca, če boš tako zelo iskrena. To so dejanski citati, ni pomembno, od koga vse, pomembno je, da so bili in da so še vedno namenjeni meni. Poslušam jih že od vstopa v politiko. Ampak še bolj, najbolj pomembno je pa, da se z njimi ne strinjam. Seveda sem ena od njih, ena od vas. In ena od, tako kot kolega Klemen, po novem 103 poslank in poslancev politične skupine Renew Europe v Evropskem parlamentu. V tej skupini ni vedno enostavno, veste. Tudi enotno ne. To je pač del politike, predvsem naše liberalne, demokratične. In s tem ni nič narobe, vse dokler smo enotni pri naših temeljih, vrednotah, osnovnih človekovih svoboščinah, vladavini prava, svobodi. Pri tem, da smo vsi enaki z identičnimi človekovimi pravicami, ne glede na kraj in čas rojstva nas ali naših staršev, ne glede na barvo naše kože, ne glede na to, koga ljubimo. In pri tem smo v Renew Europe in Gibanju Svoboda absolutno 100% enotni, ne le z besedami, z dejanji. S konkretnimi rešitvami za izboljšanje položaja naših državljank in državljanov. Tudi to ni vedno enostavno. Ampak upam si trditi, da smo v Renew Europe med najbolj dejavnimi poslankami in poslanci. Ogromno za blaginjo vseh ljudi izredno pomembnih predlogov spravimo čez. Dovolite mi nekoliko neskromne skromnosti. Dokazano sva s Klemnom del tistih, ki v Evropskem parlamentu gradijo močna medskupinska in nadnacionalna omrežja, s tem pa pridobivajo neposleden vpliv pri soodločanju in oblikovanju politik. Biti v takem političnem vozlišču je ključno za pridobivanje vpliva ter doseganje konkretnih ciljev in dejanj v Evropskem parlamentu. To niso moje besede. To je zapisano v eni od analiz Evropske institucije, Evropske organizacije, ki spremlja delo institucij v Uniji. To sva midva in s tem bova nadaljevala. Šponala. In to je na evropskem parketu tudi naša vlada. To smo mi, Gibanje Svoboda, ki je zdaj združilo centristične politične sile v državi. Skupaj z rezultati liste Marjana Šarca in stranke Alenke Bratušek bi na parlamentarnih volitvah imeli več kot polovico poslanskih mest. Zdaj ni več bi, zdaj je bomo. To je prihodnost. Skupaj bomo na lokalni, nacionalni in evropski ravni zdaj dosegli več za Slovenijo. Verjemite mi, ko vam povem, da se vsega tega, kar sem doslej povedala, v Uniji zelo dobro zavedajo. In tudi vsega tega, kar bom odslej povedala, se. Zavedajo se, skozi kakšno obdobje smo šli v Sloveniji med prejšnjo vlado. Zavedajo se, da je zaradi, čeprav kratkega, ampak takrat intenzivnega obdobja in liberalizma nastala težava za vso Evropo, saj so nevarne populistične sile dobile nove zaveznike v sicer konstruktivni državi. Zavedajo se tudi, da je bil in je še vedno potreben velik napor, da je vlada pod vodstvom dr. Roberta Goloba popravila oziroma popravlja škodljive ukrepe in v državi omogoča klimo, ki dopušča ter spodbuja neodvisnost institucij, strokovnost posameznic in posameznikov ter avtonomnost ljudi, da se odločijo, kaj zanje pomeni dobro življenje. Delati moramo vse, kar lahko, da še naprej ustvarjamo pogoje za to. Marsikaj ste in smo že storili, zdaj je čas, da naše sodelovanje okrepimo. Skupnimi močmi in dobrimi idejami bomo na vseh ravneh sooblikovali rešitve za vso Evropo. Skupaj tudi v Evropi
ustvarili pogoje za razvojni preboj in gospodarski razvoj Slovenije. Da bo Slovenija najrazvitejša, ne le gospodarsko, temveč tudi na področju pravic državljanov, stanju vladavine prava, podnebni pravičnosti. Svet se pomika iz krize v krizo in veliko napora je potrebnega že za ohranjanje trenutnih standardov. Vemo, da je izzivov ogromno. Neenakost, revščina, dobro javno zdravstvo, sama demokracija. Tudi v Uniji stalno ponavljam o grožnjah demokraciji na Madžarskem in Poljskem. Ne gre za histerijo ali za PR. Stanje je res katastrofalno. Na Madžarskem sem bila nedavno na misiji ugotavljanja dejstev in sem se samo še bolj prepričala v to. Na Poljsko grem prihodnje leto. Naj ponazorim samo na 2 primerih. Poljska javna radiotelevizija uporablja izseke iz ene TV serije v svojem informativnem programu in jih predstavlja kot resničnost. Na Madžarskem učitelj izgubi službo, če izrazi pomisleke glede ideoloških učbenikov za otroke. Te tendence niso omejene na Madžarsko ali Poljsko, to je treba vedeti. Kot je treba vedeti tudi, da v Evropski uniji skrajne desne struje izključujemo iz procesov odločanja. Je pa res, da zato mi nosimo vso težo odgovornosti za stanje, ki seveda nikoli ni dovolj dobro, a stalno ga skušamo izboljšati, če tudi je morda včasih videti le kot obramba statusa quo. Še huje smo žal videli letos, gledamo še vedno z napadom Rusije na Ukrajino. Tudi to smo videli, kako ranljive so zares države v modernem demokratičnem svetu in da moramo zato še toliko bolj poskrbeti za to, da se raven demokracije ne le ohranja, temveč širi. Avtokrati predstavljajo grožnjo ljudem, državam, Evropi, svetu. Gibanje Svoboda je z zgodovinskim rezultatom na volitvah rešilo Slovenijo pred zdrsom v totalni razpad sistema. Del civilne družbe, LMŠ in SAB, so predtem pripravili teren. Naslednji razpad, ki ga moramo preprečiti, pa je tisti, ki se trenutno odvija na RTV. Naj ponovim, smo najmočnejša politična sila v državi, na evropski ravni smo močno vpeti v vplivno liberalno družino. Res imamo dobre nastavke in, naj tudi to ponovim, ni več, bi lahko ustvarili boljše pogoje za boljše življenje vseh, bomo jih. Na vse zadnje smo se zato angažirali v politiki, kaj ne? To je tisto, kar na koncu šteje. Končala bom pa z začetkom, če sem že omenila, bom še odgovorila. Da, tudi žuram včasih in ne skuham kosila vsak dan. Odločno pa stojim za vsakim svojim stališčem in vsakim svojim glasovanjem, naj bo javno objavljeno ali ne. In veste kaj? Raje izgubim kakšnega volivca zaradi svoje nenarejenosti in iskrenosti, kot pa dobim kakšnega zaradi manipulacij ali laži. Hvala in srečno.